Lep pozdrav vsem, ki ste se danes odločili potapljati z menoj. Sem Jasna Pitamic, mama in hkrati tudi učiteljica v prvi triadi. In doma, predvsem pa v šoli, se srečujem s tremami pred ocenjevanjem. Zato sem se danes odločila, da s pričujočim videom pomagam vsem otrokom, pa tudi učiteljicam in staršem, ki velikokrat ne vedo, kako pomagati svojim otrokom, saj bomo na popolnoma enostaven način s ponavljanjem tega, kar bom jaz počela, pomagali našemu telesu, da se osvobodi treme, nervoze, strahu pred ocenjevanjem kakršnegakoli tipa, tako pisnega ali ustnega. In sicer gre za tehniko, ki jo imenujemo po slovensko tudi tapkanje. Pomembno je, da med tapkanjem, pred tapkanjem ali po tapkanju spijete kak požirek ali dva vode, potem je tapkanje še učinkovitejše, če smo dobro hidrirani. Sicer pa udarjamo samo nežno po meridijanskih točkah, torej tu na robu roke, potem bomo šli na vrh glave, začetek obrvi, konec, pod očesom, pod nosom, pod usti, potem tako levo, desno na prsih, pod pazduho in tako bomo tudi končali. To bomo ponovili nekaj krogov in verjamem, da ko bomo končali, bo vaša nervoza manjša, kot je bila v začetku. Pa vas povabim torej, da najprej naredite požirek dva vode. Tako globoko vdihnete, lahko zaprete oči. In najprej preverite v svojem telesu, kaj se dogaja z vami, kje čutite strah, ali je to v želodčku, ali vam srce bije, mogoče se potite, mogoče vam kar šumi v glavi. Preverite malo, kaj se vam dogaja, kako se počutite. In ko to naredite, globoko vdihnete, izdihnete, jaz bom govorila, vi samo ponavljate za menoj. Če imate možnost, ponavljate glasno, če nimate možnosti, samo tiho, vsak pri sebi to počne. Čeprav me je strah tega ocenjevanja, ki je pred menoj, sem jaz čisto ok. Čeprav me hudo skrbi, kako mi bo šlo ocenjevanje, sem jaz v redu, takšna kot sem. Čeprav me sedaj stiska v želodčku, mi razbija srce, se potim, se mi tresejo roke. In se mi zdi, da sem popolnoma vse pozabila. Verjamem, da je vse to običajno in da se dogaja tudi vsem ostalim. Kljub temu strahu, ki ga sedaj občutim, se sprejemam s tem svojim strahom vred. Pa gremo na vrh glave. Jaz in strah, ki ga čutim. Ves strah, ki ga čutim v svojem telesu. Čutim razbijanje srca. Stiska me v želodčku. Roke se mi tresejo. Potim se. Zdi se mi, da sem vse pozabila. Počutim se, kot da bi imela v glavi meglo. Vmes lahko menjujete roke levo, desno, vseeno je.
Ves strah, ki ga čutim. Vsa trema, ki jo občutim. Strah me je, kakšno oceno bom dobila. Kaj bodo rekli starši? Kaj bo rekla učiteljica? Kaj bom rekla sama sebi? Če dobim slabo oceno, bom razočarana tudi jaz sama. Vsa trema, ki jo občutim. Ves strah, ki ga čutim v svojem telesu. To ocenjevanje. Kdo si je sploh izmislil ocenjevanje? Vem, da sem se učila. Ne vem pa, če bo to dovolj. Ves trud, ki sem ga vložila v to ocenjevanje, pa vseeno ne vem, če bo dovolj. Jaz in vsa trema v mojem telesu. Vse, kar čutim ta hip v sebi. Ves strah, ki je prisoten. Globoko diham, srce mi hitro bije, v trebuščku me stiska, potim se, tresem se. Vse to, kar se mi dogaja. Vem, da sem se učila. In sedaj si dovolim pomisliti tudi malo drugače. Dovolim si, da se zberem. Dovolim si globoko vdihniti in v miru pokazati svoje znanje, takšno kot je. Tudi če dobim slabo oceno, ne bo konec sveta. To je samo ena ocena, ki prikazuje moje znanje in nič drugega. Ta ocena ne prikazuje moje vrednosti. Dovolim si sprostiti. Dovolim si umiriti, zbrati misli in pokazati svoje znanje, takšno kot je. Verjamem, da zmorem. Verjamem sama vase. Verjamem, da bom dala vse od sebe. Dihnite, izdihnete. Preverite malo po svojem telesu, če se kaj boljše počutite, če se je trema malo znižala, nervoza, če potrebujete še več tapkanja, si video zavrtite še malo nazaj. Če bi želeli povedati še kaj, kar se vam dogaja, lahko nadaljujete po svoje. Bistveno je, da pač se sploh tapkanja lotimo. Če vam je všeč, če se vam zdi, da vam je pomagalo, vam svetujem, da to poskusite tudi pri kakšnih drugih stvareh v svojem življenju. Danes pa sem vam pomagala, torej glede treme v šoli. Lepo se imejte, z vami sem bila Jasna.